Pozdravljeni, sem Jelena Isak Kres, prevajalka iz stare in iz nove grščine. Z menoj pa je Barbara Kovač, dijakinja 4. letnika Biotehniškega izobraževalnega centra Ljubljana. Barbara že drugo leto obiskuje naš tečaj stare grščine in se letos namerava vpisati tudi na študij stare grščine na Filozofsko fakulteto v Ljubljani. Ob letošnjem dnevu grškega jezika bova z Barbaro predstavili bizantinskega avtorja Teodorija Prodromosa. Pobudo za predstavitev tega avtorja je dala Jerneja Kavčič, ki se ukvarja z zgodovino grškega jezika. Gre za eno prvih besedil v bizantinskem ljudskem jeziku, ki ga že lahko štejemo za novo grščino in ki je do odkritja epa Digenes Akritas veljalo za sploh najstarejše besedilo novogrške književnosti. Kdo je bil njegov avtor Teodor Prodromos, ni popolnoma jasno. Živel je v 12. stoletju med leti 1100 in 1170 in najverjetneje gre za avtorja, ki so ga imenovali tudi Ptoho Prodromos oziroma Revni Prodromos. O njegovem življenju je znanega zelo malo. Pisal je priložnostne pesmi za razne pokrovitelje bizantinskega dvora. Bil je tudi v stikih s cesarjem Joannesom II. Komnenom in Manuelom I. Komnenom, pod katerim je bizantinsko cesarstvo doživelo ponovni vzpon vojaške in ekonomske, pa tudi kulturne moči, in sicer kot del zadnjega vrhunca 1500-letne zgodovine rimskega imperija. Zlat denar oziroma zlate kovane novce cesarja Manuela I. Komnena srečamo tudi v današnjem odlomku. Prodromos je bil zelo znan bizantinski avtor, ki je pisal ogromno in zelo vsestranska besedila, tako prozo kot poezijo. Med drugim je napisal tudi roman v verzih, pa parodično tragedijo, pa verze z biblično vsebino, satirične in astrološke pesmi ter številne priložnostne pesmi in epigrame. Mnoga njegova dela so nastala ob priliki pomembnih javnih dogodkov ali praznikov ali pa tudi kot priprošnje. Pisal je tudi pesmi z religiozno vsebino ter teološke, filozofske in gramatične razprave, pa tudi dialoge, hagiografije, priložnostne govore, pisma in drugo. Nekatera njegova dela so še neobjavljena, za mnoga pa niti ni soglasja, ali so res njegova. Današnji odlomek je vzet iz zbirke 4 daljših pesmi, ki so do nas prišle pod naslovom Revni Prodromos ali Ptoho Prodromos. Še vedno ni znano, ali gre za resničnega Teodorja Prodromosa ali pa za njegovega imitatorja. Napisane so v ljudskem jeziku, kakršnega so govorili v srednjem veku po konstantinopelskih ulicah. To so nekakšne žalostinke oziroma beraške pesmi. Tretja izmed njih je naslovljena na že omenjenega cesarja Manuela I. Komnena in govori o mladem menihu, ki se pritožuje nad težkim življenjem v samostanu. Z Barbaro bova sedaj prebrali krajši odlomek iz te pesmi. Izšolaj se, moj fant. Od malega mi je govoril moj priletni oče: izšolaj se, moj fant, kot se je kdo podoben tebi. Poglej falota, ki še včeraj je samo pešačil, a danes jezdi tolsto mulo z dvojnim prsnim pasom. Ta, dokler se je šolal, ni premogel obuvala, a glej ga zdaj, ko nosi čevlje s špičasto konico. Ta, dokler se je šolal, skuštran hodil je okoli, a glej ga zdaj, kako ima nakodrano frizuro. Ta, dokler se je šolal, ni prišel do vrat kopalnic, a glej ga zdaj, ko gre v kopel na teden najmanj 3-krat. Po žepih je imel uši velike kakor mandlje, a zdaj ima v njih zlat denar cesarja Manuela. Prisluhni, sin, besedam ostarelega očeta. Izšolaj se, kot se je kdo, ki je podoben tebi. No, in tako sem se izšolal, z res ogromno truda, a zdaj,
Odkar menda postal sem izobražen šolnik, nenehno hrepenim po kruhu in po krušni mani. Preklinjam izobrazbo in med solzami robantim. Prekleto šolanje, moj Bog, in vsaki čisla šole. Preklet naj bo vas tisti čas in tisti dan nesrečni, ko so me dali v uk z namenom, da bi se izšolal in da bi se nato preživljal svojo izobrazbo. Če bi se usposobil za krojača zlatovesca, tako kot vsi, ki se nato preživljajo s krojaštvom, bi zdaj bil mojster obrti, ki je nihče ne ceni, zato pa bi imel doma omaro, polno kruha in polno vina in naprej pripravljene tunine, pa tune v kosih in še skuše, sveže in sušene. A zdaj imam v omari le izpraznjene police, na njih pa le škrnicle, polne samega papirja. Pogledam skrinjo, da iz nje bi vzel si košček kruha, a tam je spet le drobceni škrniceljček papirja. Posežem z roko v žep, da bi pogledal svoj mošnjiček, če je kak novčič v njem, je tam že spet samo škrnicelj. Potem, ko vse preiščem in pretaknem vsak kotiček, odneham ves nesrečen in strahotno razočaran, od lakote izgubljam tla pod sabo, omedlevam, tako da ves sestradan in zares hudo obupan, pred izobrazbo cenim praktični poklic krojača. Tako, to je to. Hvala za pozornost in nasvidenje.